Sem Monika Čuš, arhivistka v zgodovinskem arhivu na Ptuju in moje področje je gospodarstvo. Zato sem tudi lani napisala oziroma pripravila članek z naslovom Materialno varstvo in prevzemanje arhivskega gradiva na področju gospodarstva v upravni enoti Ptuj in upravni enoti Ormož. Nekako sem želela ugotoviti morebitne razlike v odstopanjih glede upoštevanja materialnega varstva pri ustvarjalcih na področju gospodarstva, tako da sem pregledala zapisnike o obiskih na terenu pred letom 1990 in še potem po letu 2000, ter dodala pa sem tudi izkušnje pri svoji zunanji službi. To se pravi, kaj sem pač v zunanji službi, na kakšne probleme oziroma težave sem naletela sama. Prav tako sem se posvetila pripravi arhivskega gradiva pri ustvarjalcih na področju gospodarstva in predajanju le-tega v arhiv od pravnih naslednikov in sedanjih ustvarjalcev. Zdaj, če pogledamo na kratko, to se pravi za v bistvu zakonodajo. Po arhivski zakonodaji se dokumentarno in arhivsko gradivo mora hraniti v ustreznih prostorih in opremi, klimatskih pogojih, zavarovano pred vlomom, požarom, vodo, biološkimi, kemičnimi, fizikalnimi in drugimi škodljivimi vplivi. Pomembno je varovanje pred izgubo in stalno zagotavljanje dostopa zgolj pooblaščenim uporabnikom ves čas trajanje hrambe. Prej sem mogoče pozabila omeniti, da je mogoče to zanimivo tudi za tiste udeležence današnje konference, ki so ustvarjalci in ki v bistvu se vsakodnevno morajo ukvarjati z materialnim varstvom. Posebej pri gospodarstvu gre za specifične ustvarjalce, ki se poslužujejo najrazličnejših načinov hrambe in varstva gradiva. V številnih primerih pa v bistvu sem ugotovila na terenu, da je to jim neka prostranska stvar in da temu nekako ne namenjajo toliko pozornosti, kot bi morali. Urejenost gradiva pri ustvarjalcih namreč potem vpliva tudi na kakovost prevzema v arhiv, kakovost prevzema gradiva v bistvu v arhiv, saj pri zelo dobro ohranjenem in urejenem gradivu ta prevzem poteka z manj zapleti kot pri gradivu, ki ga je še treba urejati, razpraševati, pa tudi, če ni popolno gradivo, je potem tudi lahko težava in posledično to vpliva potem tudi na dajanje gradiva uporabnikom in tako dalje. Ustvarjalec bi moral predvideti v bistvu mnogo vidikov glede morebitne nevarnosti za gradivo, ki ga hrani. Že fajn bi bilo, da bi že vnaprej načrtoval ukrepe hrambe gradiva, načrtoval prostor in tako dalje, ker sem ugotovila, da pač gospodarskim organizacijam v bistvu vedno nekako grozi tudi vdor vode ob večjih neurjih, ker imajo vse te prostore v pritličju in tudi neustrezno varovane. Pomemben vidik pa je tudi dosledno upoštevanje navodil pristojnega arhiva. Tako da je to v bistvu neka alineja, ki jo jaz skušam pač tudi mojim ustvarjalcem vcepiti, da nekako naša navodila tudi potem upoštevajo in je za vse lažje.
Pri ustvarjalcih se opaža tudi na terenu, v bistvu največ je problemov z temi splošnimi zadevami. Ne vem, da nimajo v depojih merilnikov temperature in vode. In potem seveda vsi vemo, kakšna škoda nastane, če niso ustrezni klimatski pogoji in posebej tudi večkrat opažamo neprimerno svetlobo, kar privede do seveda do pobledelosti listov in tako dalje. V primeru ustvarjalca v Ormožu, na primer, sem imela primer, da je gradivo bilo odloženo v bistvu na okensko polico. Potem so oni to okno odpirali, ko so pač prezračevali, ampak so jo včasih pozabili zapreti in je pravzaprav, ko je bil kaki naliv, je nekako potem gradivo se tudi zmočilo. Tukaj je en taki primer slabo v bistvu varovanega gradiva izpred leta 1990. To je iz komunalnega podjetja Ptuj, in tu se prav vidi, ne, ta plesem, potem vlaga, kar je pač pripeljalo potem do, seveda do, kako bi rekli, uničenja oziroma poškodovanja gradiva. Zdaj, če gremo dalje, to se pravi, nekako sem se lotila te analize na taki način, da sem naredila raziskavo o obisku zunanje službe Ptujskega arhiva pri 35 ustvarjalcih, med katerimi sem jih izbrala 14 pred letom 1990 in 14 po letu 2000. Ki so imeli zabeležene večje pripombe, to se pravi v zapisnikih, o obiskih so bile razne pripombe in jaz sem izbrala res tiste, ki so bile najpogosteje oziroma so izstopale. Cilj je bil preveriti, kateri parametri pri materialnem varstvu so se pojavljali največkrat v preteklosti in v novejšem času. Ustvarjalci so v bistvu anonimni in oštevilčeni, zraven je navedeno leto in zabeležena opažanja na terenu pri pač teh izbranih gospodarskih organizacijah. Izsledki teh pripomb pred letom 1990 so se v glavnem nanašali, naprimer, ne vem, odbiranje ne poteka, gradivo poškartirano, nimajo arhivarja, arhiv slabo urejen, neustrezni prostori, arhivsko gradivo izpostavljeno precejšnji vlagi, prezaseden prostor z gradivom, gradivo pometano po policah, v omarah, na tleh in zabojih. Potem je bilo razno poškodovano gradivo po poplavi, ki ga niso ustrezno v bistvu oskrbeli pravi čas. Gradivo, tudi je en zapis, da je bilo gradivo skrajno zanemarjeno. Potem še je bilo pri eni organizaciji, voda je v delovnem prostoru, spušča streha in ogroža gradivo. Direktor podjetja ignorira arhivistova priporočila, istega leta odide v pokoj, ko spet pride arhivist, je gradivo poškartirano. Tako to so take v bistvu neke zadeve, ki so se v praksi tudi dogajale. Ampak zdaj, če pač ugotovitve za pred letom 1990 strnemo, bi lahko rekli, da je največ bilo problemov z neustreznimi arhivskimi prostori, ki so bili vlažni, da gradivo je bilo razpršeno, velikokrat tudi niso imeli osebe, ki bi bila zadolžena za arhiv, zato se je tudi mnogo gradiva izgubilo, včasih so ga uničili, pa tudi dostopnost gradiva je bila
veliko krat preveč ohlapna, to se pravi, marsikdo je lahko do gradiva dostopal. Potem pa sem še pogledala, to se pravi, po letu 2000, kaj so glavne težave na terenu, ki so jih imeli moji predhodniki oziroma ki jih opažam sedaj jaz pri zunanji službi. In sicer največkrat je, ali je v prostoru preveč svetlobe, ni merilnikov vlage in temperature, neustrezna hramba elektronskega gradiva, kar je pač problem naše dobe, neustrezen prostor, potem neurejeno gradivo, veliko krat ne odbirajo gradiva pravi čas in potem se jim depoji zabašejo in imajo vsega preveč, ker tudi ne izločajo pravočasno gradiva. Občasno tudi nimajo gasilnih aparatov, nekatero gradivo imajo tudi razpršeno. To pomeni, da imajo nekaj gradiva v arhivskih prostorih, potem imajo nekaj gradiva v omarah in večkrat niti sami ne vejo, kje točno gradivo hranijo. Tudi še žal opažamo, da sicer je to mali procent, ampak da še tudi vse gospodarske organizacije nimajo klasifikacijskega načrta in potem tudi pride do problema pri odlaganju gradiva. Zdaj, če strnem, v bistvu največkrat pa je res pomankljivost merilnikov vlage in temperature, pa da so preveč v bistvu naložene police in da ni preglednosti. Tako da to je neki tak kratek povzetek tega dela. Potem pa sem še se osredotočila na prevzemanje arhivskega gradiva od javnopravnih oseb, na področju gospodarstva, tudi v upravnih enotah Ptuj in Ormož. Tu če nakratko samo povem, pač da 61. člen ZVDAG-a opredeljuje način pridobitve gradiva strani pristojnih arhivov in sicer arhivi pridobivajo arhivsko gradivo s prevzemom javnega arhivskega gradiva na podlagi zakona, lahko pa tudi z odplačenimi oziroma neodplačenimi pravnimi posli ali s prevzemom zasebnega arhivskega gradiva. Torej, zasledila sem, da je prvi prevzem gospodarskih fondov v zgodovinski arhiv na Ptuju bil izveden leta 1963. Arhiv pač od takrat prevzema arhivsko gradivo lokalnih podjetij, pa tudi tistih podjetij, ki so bila ukinjena ali so šla v stečaj in niso pač mogli varno nekako hraniti tega gradiva, zato se je pač po zakonu tudi neka malenkost teh, rečemo, kadrovskih zadev, ki imajo trajno, to se pravi črko T, prevzelo v arhiv. Predvsem po letu 1992 in lastninjenju so se pričele na velike gospodarske spremembe, množično so se pojavljale likvidacije gospodarskih podjetij, kot pa vemo, pa je potem tudi po lastninjenju, pač podjetja več niso bila družbena lastnina, ampak so postala privatna, kar je še dodatno nekako otežilo potem skrb za to arhivsko oziroma njihovo dokumentarno gradivo. Zato sem se tudi še malo posvetila nekdanjim ustvarjalcem. Aha, tu je v bistvu še en taki primer, skladišče tovarne glinice in aluminija Kidričevo. Namreč v zadnjih letih je zgodovinski arhiv Ptuj pač prevzel več gradiva od teh pravnih naslednikov,
ki več niso bili družbena lastnina. Gradivo pri nekaterih je bilo zelo neurejeno, saj mu pravni nasledniki niso nekako več namenjali časa in pozornosti. Oni so pač to gradivo od svojih predhodnikov prevzeli in se niso več ubadali z tem, kaj bi zdaj s tem gradivom morali početi. Zato so se nekateri ti prevzemi pri nekdanjih ustvarjalcih oziroma pravnih naslednikih morali opraviti izredno na sedežu podjetja, kjer se je praktično strani arhivista odbralo gradivo, drugače nam ga enostavno ne bi predali oziroma bi po stečaju ali kakorkoli bilo potem tudi lahko uničeno. No, naše bistvo, taki največji nekdanji ustvarjalec je seveda Talum, in glede odbiranja arhivskega gradiva so potekali pogovori med tovarno glinice in aluminija Kidričevo ter zgodovinskim arhivom Ptuj že vse od leta 1987, vendar se odbiranje premaknilo še v naslednji 20 letih. Zdaj, kaj je bil vzrok? V bistvu tukaj gre za ogromno količino gradiva in v tem času so se tudi v Talumu dogodile razne kadrovske spremembe in se je potem to vse nekako zamaknilo. Ampak leta 2013 so potem stekli natančnejši pogovori o prevzemu arhivskega gradiva do lastninjenja. Dokumentarno gradivo pa je po ocenah obsegalo 1500 tekočih metrov in iz tega so pač oni potem morali začeti odbirati arhivsko gradivo. Zato smo se zmenili, da so od leta 2019 pričeli odbirati po sektorjih, ker tako bilo lažje. In leta 2020 je potem prišlo do prevzema prvih zapisnikov. Potem pa se je sredini leta 2020, ko smo že načrtovali drugi prevzem, so se pa zadeve ustavile. Namreč sporočili nam so, da do nadaljnega ne bodo več odbirali gradiva zaradi te COVID krize, ker se je pač delalo od doma in tudi njihovi delavci so delali od doma. Zato se je zadeva spet za nedoločen čas ustavila, na kar smo potem v letu 2021, torej v letošnjem letu, vseeno zadevo nekako nadaljevali in je bil upravljen še en prevzem in konec leta bo potem še verjetno en in tak dalje, tako da se zadeve zdaj nekako premikajo. In to sem hotela samo omeniti, da vidite en taki primer enega večjega podjetja, kako zadeve potekajo. Zdaj pa, če še nekaj na kratko povem o sedanjih ustvarjalcih, to so v bistvu gospodarske zbornice, gospodarski zavodi, trgovska podjetja, komunalna podjetja, gradbena podjetja, veterinarske ambulante, cestna podjetja, pa druga še različna storitvena podjetja. Sedanji ustvarjalci seveda morajo predajati gradivo urejeno, popisano na nivoju združenih dokumentov, kljub temu pa se še pojavljajo težave. Tudi sem že imela primer, da se jim je ob predaji gradiva zataknilo že privezanje v škatel, da so hoteli arhivu nam predati neočiščeno gradivo in pa da arhivske škatle polnijo le na pol. In to se v gospodarstvu pač večkrat dogaja, ker oni nekako smatrajo, ker večina jih zdaj že dela po javni službi preko koncesije in jim je to neka v bistvu prostrana zadeva in se tudi nočejo truditi in imamo pač vedno te dialoge, da jih čim bolj spodbujamo.
Tako, zdaj pa še samo nekaj za zaključek, če strnem. Torej, materialno varstvo predstavlja enega ključnih dejavnikov pri ohranjanju dokumentarnega in arhivskega gradiva. Zato je pomembno, da ustvarjalci gradiva skrbijo zanj po vseh predpisanih standardih. Sprotno sodelovanje ustvarjalcev in zgodovinskega arhiva na Ptuju rešuje tekoče težave pri materialnem varstvu in skrbi za arhivsko gradivo, saj le na ta način lahko zagotovimo zakonsko ustrezen prevzem arhivskega gradiva. Tako, to je z moje strani vse. Hvala za pozornost in lep dan še naprej vsem.